Jure Detela, pesem za Jelene. Jeleni, naj pride v mojo pesem Zavest o nasilju. Kako le zmorem za s tobo spominu na vas, ko se mi svet transformira v sporočilo ubijanja. Za vas je drugače. Vi ste nedolžni. Vi ste napadani. Zmeraj ste v smrtni nevarnosti. Vi ste totalno predani bežečim čredam. Svoja telesa izpostavljate strelom, da ščitite beg košut in mladičev. S prsmi, polnimi zraka, stojite pred puškami. Takrat ste žalostni, sveti, ponosni. Vi gledate v lovce s čistim pogledom. Vi sprejmete smrt brez vsake pogodbe, ker vaše želje so proste umore. Že tu na zemlji je vaša hoja totalno svobodna, čeprav vas lovci nenehno sledijo. Vsaka pomlad vas odreši. Vsaka polna luna vas odreši. Vsaka globel, ki skoznjo uidete lovcem, vas odreši. Vsaka zvezda vas odreši. Še zemlja, ki padete na njo krvavi svincem v telesih, vas odreši. Jeleni, smrtnimi padci ne dajete lovcem odveza za svoje življenje. Lovci prezirajo vašo nedolžnost, zato vas morijo z lahkoto. Jeleni, jeleni, kako bi mogel storiti, da ne bi prišla ta krutost navzoča po vaših gozdovih v pesem za vas? Jeleni, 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 kako je zemlja sproščena pod vašimi parkli, kako je presojna in zračna, sončna, zelena. Kako je vaša telesa družil z nebom. Kako ste živi. Jeleni.